Tako, danes je v Mariboru srečen dan. Položili smo temeljni kamen za novo medicinsko fakulteto, ki bo Mariborsko univerzo, mesto Maribor in Slovenijo obogatila. Rad bi posebej poudaril, da je gradnja te fakultete nacionalni interes Republike Slovenije. Mi nimamo dovolj zdravnikov v naši državi, potrebujemo boljše izobraževanje in potrebujemo razvoj našega zdravstvenega sistema. In vlaganje v znanje, v usposabljanje je kritičnega pomena za to. Hkrati pa se tudi Mariborska univerza na ta način zaokrožuje, postaja popolna. Mesto Maribor na ta način postaja popolno univerzitetno mesto in tega se moramo vsi v Sloveniji veseliti. Ne, smo veseli in pripričani, da bo torej projekt tekel zvezno in kvalitetno. Tudi en gradbeni odbor ustanavljamo v ta namen, danes bo verjetno dokončno oblikovan s strokovnjaki iz raznih področij, ki bodo skrbeli za to, da bo projekt nemoteno tekel. Transparentno, kvalitetno in v roku. Sam teren ni zahteven, da bi se lahko kaj nepričakovanega zgodilo. Vemo, kaj je spodaj, vemo, kaj je okoli. Tako da ni razlogov za kakšne zaplete. Tudi finančno je projekt pokrit, tudi strokovno. In bo za nas pravzaprav predstavljal en velik izziv, kako pravzaprav bo univerza v prihodnje takšne projekte spremljala. Ne nazadnje bo tudi učilnica za nekatere študente, za recimo gradbeništvo in arhitekture, pa tudi nekatere nove tehnologije bomo tukaj preizkušali, ki bodo pomagali pri spremljanju same gradnje. Skratka, veselimo se tega projekta.